vaše osebno stališče za te zakone, katero različice podpirate, Jankovićevo, vladno? V danem trenutku se ne bi do ničesar konkretno predeljevala. Prepričana sem, da je potrebno sprejeti interventni zakon. Državni zbor pa pomeni hram demokracije. Torej bo potrebna demokratična odločitev in na takšen način tudi sama želim delovati po svoji vesti. Predvsem pa je interventni zakon danes nujno potreben in zato sem prepričana, da ne bo nikogar med nami, da ne bi tega tudi izglasoval. Dobro, gospa, kako vi komentirate te zapleke Ravno v prejšnjem vprašanju sem že odgovorila. Živimo v demokratični državi in demokratična odločitev in volja oziroma odločitev po lastni volji poslank in poslancev bo prevladala in torej izbran bo tisti predsednik ali predsednica državnega zbora, ki bo dobil zadostno podporo. V tokratnem sklicu je 29 žensk, 32% nas uvršča na 8. mesto med evropskimi državami. Kaj po vašem mnenju lahko doprinesete k, rekel, spremembi politične kulture v tem oziru? Ne vem, ali se spomnite, ena mojih razprav v državnem zboru v prejšnjem sklicu je bila o številu žensk v politiki. Namreč sama tudi dva mandata, v drugem mandatu tudi še županja občine Metlika sem večkrat poudarjala. Namreč najprej nas je bilo 7 županj v Sloveniji v letu 2006 do 2020 in od 2020 do 2011 10 županj. In z zadovoljstvom sem razpravljala v državnem zboru, ko smo ugotavljali, da se je odstotek žensk v politiki, ko smo šli od lokalne samouprave na parlamentarni nivo in potem na vladni nivo, da se je ta odstotek bistveno povečal. In veseli me, da se je tudi v državnem zboru število žensk povečalo. Prepričana pa sem, da bo to čutiti tudi v razpravah. Namreč ženske dostikrat pri sami razpravi, saj želim si tako, nismo tako želive in nekako mogoče nekoliko več podarka dajemo tudi pragu etičnosti. Vsaj ne bo mogla biti razprava v smeri, kot je bila v preteklem mandatu, kaj pomeni ženska in še nekatera resnično razprave, ki zagotovo si ženske, ki delujemo v politiki, nismo zaslužile.